Hvala lepa, lep pozdrav z moje strani. To je en izmed tistih zakonov, ki rešuje tudi zahteve obrtne zbornice. Prispeval bo zmanjševanju negativnih posledic gospodarske krize za avtoprevozniško dejavnost. Vzpostavil tudi bolj enakopravne odnose med akterji v gospodarstvu, zlasti med avtoprevozniki in večjimi gospodarskimi sistemi kot naročniki prevozov. Za spremembami se ureja plačilna disciplina, nekoliko kot lex specialis v razmerju do že sprejetega predpisa, vendar ne nič posebnega, ne kot neka posebnost v slovenskem sistemu. Podobne določbe poznajo že recimo v Franciji. Določa se torej 30-dnevni plačilni rok z solidarno odgovornostjo, ker je tukaj pogodba nekoliko drugačna kot običajno. Pogodba je sklenjena med dvema strankama v korist tretjega, zato tudi ta solidarna odgovornost. Poenostavlja se inštitut preverjanja in potrjevanja dovolilnic in dovoljenj v podjetjih. Določa okvir pristojnosti in nalog Direkcije za javni potniški promet. Z ustanovitvijo te direkcije želimo predvsem enega mogoče najmanj uporabljenih javnih prevozov v Evropi tako promovirati, pripeljati v sistem integriranega javnega potniškega prometa. Torej, to je en projekt, ki teče na ministrstvu. Končna stopnja tega projekta bo integracija voznih redov in pa enotna vozovnica, kjer boste lahko z eno vozovnico uporabljali vse javne prevoze. In ta direkcija bo bdela nad tem sistemom, tako torej nad učinkovitostjo, kakovostjo, kliringom, informacijski center bo ta direkcija in podobno. Evo, toliko na kratko, zdaj pa če je kakšno vprašanje. Ker gre za enega pomembnih zakonov, ki so bili vezani na zahteve obrtnikov, mislim, da bo tudi kakšno vprašanje. Ja? Erik, bo naprej. Erik Blatnik, TV Slovenija. Glede tega 30-dnevnega plačilnega roka, ta bo obvezen, ni odstopanja od tega plačilnega roka, kazni so od 1000 do 15.000 evrov, za SPE, DOO je pravne osebe. Poleg tega, to niste pač povedali, zaradi tega vas spomnim, se prenaša, če naročnik prevoza ne more plačati v 30-dnevnem roku, se to prenaša na pošiljatelja. Ne? Kaj vemo, da s tem hočete plačilo nedisciplino odpraviti? Vemo, da denarja v obtoku ni. Kaj, če in prvi in drugi ne boste mogla plačati te in kazni in prevoza? Kakšne sankcije so v tem primeru? Sankcija je predvidena za primere, če bi neko podjetje želelo predpisati daljši rok, kot ga v bistvu zakon predpisuje. Ne pa povem, da zakaj tudi prejemnik? Ne ponovim, da gre pri pogodbi v prevozu za pogodbo med pošiljateljem in prevoznikom, vendar v korist tretjega, torej prejemnika. In pogosto je v prevozu tudi tako, da je prejemnik tako ali tako tisti, ki mora plačevati prevoznino. Tako da ta solidarna odgovornost ni nič posebnega, je že civilno pravni institut v prevozu tako ali tako na takšen način urejen. Kaj, če ne morete in eden in drugi plačati, če vemo, da ni gospodarstvo? Ja, potem gre po klasičnih postopkih pač seveda izterjave, neplačane terjatve. Potem pač gre podjetje v stečaj, ker ni sposobno plačati, tako kot vsako drugo, ko ni sposobno poravnavati svojih obveznosti. Redo, izvoli. Vlaša iz kanala. Mene pa zanima mogoče drugo temo. Na AUKN ste pred časom, v bistvu pred kratkim časom poslali dopis v zvezi s stanjem na Darsu, pa me zanima, kaj ste v njem zapisali oziroma kaj zahtevate od AUKN-ja in kako vi ocenjujete delo na Darsu. In še, če mi lahko poveste, kako ste se vendarle dokončno dogovorili glede plačila dela Nemcu Hartmutu Mehdornu oziroma računu, ki je prispel. Dopis, ki je šel na AUKN, glede katere zadeve mislite? Mislim, da je ministrstvo za finance pred kratkim poslalo dopis na AUKN. Tako, pa vendarle me zanima, kaj vi pričakujete, da bo AUKN, oziroma kako gledate na stanje na Darsu, oziroma kaj pričakujete vi od AUKN, da bo ukrepo glede na vse, kar se dogaja na Darsu, zadnjega stanja, zadnjih nekaj dogodkov. No, pričakujemo, da tisto, kar je ministrstvo za finance pripravilo, da se tudi izvede v enem stavku. Brez kakšnih posebnosti, kar se tega tiče. Mi smo dva dni nazaj sedeli z šefico AUKN-a prav v zvezi z sektorsko politiko za Dars, ki je izjemno zapletena. Namreč, če pri vseh drugih podjetjih prestrukturiranje že je bilo izvedeno, tudi pri Darsu,
Naprimer je pa prihodnost Darsa povezana tako z vzdržnostjo odplačevanja kreditov, kot je z odločitvijo o tem, a bo Dars jutri še družba v 100% državni lasti, a bo Dars še tisti, ki bo gradil, in v obstoječem finančnem stanju to niso tako enostavni odgovori. Tako da glede tega smo debatirali tudi z Auknom in vse ta opozorila, ki jih mi dobimo, tudi Aukno posredujemo. Tako da pričakujemo, da bo potem Aukno v skladu za tem ukrepov. Kar se tiče terjatve, pač nič novega. Jaz tukaj nimam kaj dodati, jaz sem že svoje povedal. Še naslednje vprašanje. Mene pa železnice zanimajo. Sicer, zakaj vlada še vedno ni odločala o zahtevku železnic za 134 milijonov vračila? Kdaj bo? Kje so razlogi? Železnice namreč opozarjajo, da brez tega denarja ne morejo preoblikovati po zakonu železnic v holding in seveda, da se lahko zgodi tudi stečaj. In pa kaj je s tem ali drži, da naj bi vlada v bistvu zamolčala, da se železnice pri prvi pomoči leta 2003 do 2005, ki so jih dobivale, niso preoblikovale oziroma izpolnile zahtev in da bi to pomenilo vračanje državnega denarja v višini 136 milijonov. No, najprej glede terjatve. Terjatev je v vladni proceduri, torej predlog je, da se to uredi z zakonom, znotraj zakona o slovenskih železnicah, kot dopolnitvijo. Po mojih pričakovanjih bo zakon naslednji teden na vladi. Kar se tiče tega drugega vprašanja, je to stališče prišlo z MF-ja, tako da predlagam, da se na MF, kar se tega tiče, obrnete, kar se tiče državne pomoči, tako da kaj dosti tem danjem za dodatno. No, mislim, pogledajte, za vračanje državne pomoči in za ocenjevanje državnih pomoči je pristojno ministrstvo za finance. In boste morali njih vprašati, kakšno je njihovo stališče glede tega. Maš ti še vprašanje na... Ja. Glede teh 30-dnevnega plačilnega roka, kako to, da ste se odločili za tako rigorozno odločitev? Vemo, gospodarska zbornica, veliko gospodarstvo nasprotuje temu, ker te težave so bile, oziroma dileme so se pojavljale že pri tem zakonu od 30 do 120 dni. Zdaj ste pa vi rekli 30, nič več. Najprej, prvi razlog je v tem, da je to primerljiv sistem, ki ga uvajajo tudi druge evropske države, to je prvi razlog. Drugi razlog je, da smo to zahtevo imeli od avtoprevoznikov že dolgo časa. Na koncu koncev pa se tudi jaz s tem čisto osebno strinjam, ker so avtoprevozniki zlasti v razmerju do velikih sistemov poslovno gledano šibkejša stranka. Samo za avtoprevozništvo, lahko to pričakujemo se že za kakšen druge? Ni treba pričakovati za druge, zato ker je zakon, ki pa to ureja za druge, že v torej, zakonodajni proceduri je že v državnem zboru. Hvala, še kakšno vprašanje za ministra, če ne. Hvala, minister.